Pozabom da je vsak dan pač samo tisti datum, ko smo, ne, se pravi, mislim, zdaj je še vsaj tot mesec septembra. Se pravi, 15. september, 15. dan, je u nas pri Autocenter Arvi. Ja, mogu si malo pogledat, ne, kaj dela TikTok s človeka, ne. Ja, plani za danes so odgovoriti Guinnessu, zeditati videe za nazaj. Zdaj so že objavljeni, ne, ampak jih še moram zdaj narediti, da bojo objavljeni. Veš, ko mislim. Mislim, ti si že verjetno pogledal, ampak pozab. Zdaj sem pri punci do tam 5, 6, kaj sem tam proti večeru, pol pa pičem domov.